Živijo, Gašper, tukaj moj prvi vlog. Danes sem objavil misel dneva, ki je bila, da ne glede, koliko so močni citati, koliko so močne misli, če nič ne narediš, če se samo o tem pogovarjaš, bereš, ja, ok, super se počutiš, ampak treba je nekaj narediti, ker če ne, ne bo spremembe. Tako da ne glede, koliko je toplo zunaj, ne glede, koliko je mrzlo, a je ponedeljek karkoli, dvigneš ritnik in narediš zase, za svoje telo, za svoje dobro počutje. O čem ti bom govoril v vlogih? Različni bojo. Bojo tudi gosti, bomo delali vaje, različne stvari. Če mi boš napisala v spodaj v komentar, kaj bi rada, da predstavim v vlogih, bo to večja verjetnost, da bom to tudi naredil. Tako da toliko za enkrat, hvala lepa, se vidimo, lep vikend, čao.